Francoska stranka Nacionalni zbor je preteklo nedeljo v Marseju pred 8000 glavo množico začela predvolilno kampanjo za evropske volitve, ki bodo v Franciji potekale 9. junija letos. Nosilec liste je predsednik stranke Jordan Bardella, ki je hkrati tudi poslanec Evropskega parlamenta v zdajšnjem sklicu. Psa iskrenje in pove resnico, ni tak kot drugi, ki se obračajo po vetru, zato je bil tudi izbran za nosilca liste. Proti nacionalnemu zboru poteka hud boj, ker je Bardella najboljši, mora zmagati in bo zmagal, to sem prepričana. Tema, ki jo je Bardella naslovil z nekdanjo predsednico stranke Marine Le Pen, so migracije, ozrl pa se je tudi na proteste kmetov, ki potekajo po vsej Evropi in so usmerjeni proti ukrepom skupne evropske kmetijske politike. Lepo bi bilo, če bi pomagal kmetom, ki jim Macron nastavlja korenček. Kmetje vedo, da bodo drugače izgubili vse. Če jih izgubimo, propade Francija, propade vse. Bardella je strahove francoskih kmetovalcev slišal in jim zagotovil, da si bo v Bruslju prizadeval za odpravo tistih ukrepov, ki jih najbolj omejujejo. Zeleni prehod v kmetijstvu za Francoze pomeni zmanjšanje kmetijske proizvodnje, čemur pa v nacionalnem zboru nasprotujejo. S'il est un autre domaine, accaparé par l'Union européenne et qui engage. Če obstaja še kakšna tema, ki jo Evropska unija monopolizirala in bi lahko vplivala na prihodnost Francozov, so to migracije. Jasno je, da bodo evropske volitve 9. junija, referendum proti tej povodnji. Un référendum contre la submersion migratoire. Po trenutnih raziskavah javnega mnenja ima nacionalni zbor visoko podporo med volivci med 28 in 30 odstotki, med tem ko renesansi, stranki predsednika Macrona slabo kaže. Na parlamentarnih volitvah leta 2022 je izgubila večino v predstavniškem domu, vlada pod vodstvom Elizabeth Born, komaj druge ženske na premijerskem mestu, pa preživela številne nezaupnice, dokler je 9. januarja letos predsednik Macron ni zamenjal z Gabrielom Attalom. En état de siège, sifflé au salon de la. Predsednik izžvižgan na kmetijskem sejmu je v izrednem stanju in meni, da lahko najde politično rešitev na padalnem odnosu, kar je začudilo Francijo. Francija je povsem osamljena, od Berlina do Washingtona, od Madrida do Štokholma, pa vsi odločno zavračajo to senzacionalno in nerazumno napoved. Gre seveda za napoved, da bi lahko evropski zavezniki pomagali Ukrajini v vojni z Rusijo z napotitvijo vojske, ki je požela vihar neodobravanja. Politični analitiki prihajajoče evropske volitve v Franciji vidijo tudi kot mejnik za prihodnje predsedniške volitve. Že četrtič naj bi se za najvišji politični položaj potegovala Marine Le Pen, Macron pa zaradi ustavnih omejitev predsedniškega mandata ne more še tretjič kandidirati.